Lepo tudi v svojem imenu pozdravljam vse vas. Najprej gotovo tukaj zraven mene, pomožnega škofa Antona Jamnika in pa generalnega vikarja Antona Markla. In naj vam povem takšen prvi vtis. Pred leti sem bil enkrat na Triglavu in je bila nevihta. Ampak tisto je bil mačji kašelj, ker se je tam gor bliskalo v primerjavi s tem, kar se je zdaj zgodilo, ker sem vsem noter prišel. Tako da vedno se človek kaj novega nauči in doživi. Ko je med nas prišel novi prevod svetega pisma, ki ga imenujejo slovenski standardni prevod, sem v preroških knjigah zasledil izraz Zgodila se mi je gospodova beseda. In ko sem ta izraz prvič prebral, na ta način prevedeno misel, me je presenetil, me je zbodel. Prej smo bili navajeni slišati, prišla mi je gospodova beseda, prišla mi je Božja beseda. A potem sem počasi začel razumevati, da se Božja beseda in Božja volja dejansko v človekovem življenju zgodi. Ob imenovanju za ljubljanskega nadškofa sem začel to besedno zvezo razumevati še globlje in tudi veliko bolj osebno. Imenovanje se je zgodilo na praznik svetega Frančiška Asiškega, našega redovnega ustanovitelja, ki je imel željo ne le prenoviti cerkev po Božjem naročilu, ampak najprej živeti sveti evangelij našega gospoda Jezusa Kristusa v cerkvi. V tem je vsa skrivnost njegovega življenja in njegovega nepojmljivega vpliva na sodobnike in na vse kasnejše generacije kristjanov. V razlogih, zakaj se je papež Frančišek odločil, da me imenuje za ljubljanskega nadškofa, ne razglabljam in jih ne nameravam iskati. Gospodu Nunciju, ki je v papeževem imenu vodil posvetovanja in poizvedovanja, sem povedal vse svoje pomisleke, sem razodel vse svoje slabosti. In ker se to ni zadostovalo, da bi Nunci odstopil od papeževega sklepa, sem omenjeno odločitev duhu pokorščine sprejel kot služenje Kristusu in njegovemu evangeliju v cerkvi in v vsakem človeku. Evangelska ljubezen je bila in je izraz Božje bližine s človekom, ki se ne ustavi pri naših preračunavanjih, kompromisih, zavrnitvah, ampak gre do konca, gre do križa in gre tudi do vstajenja. Ljubezen ne pozna meja, vedno potrebuje konkretnost, tako kakor je Jezus deloval in umrl v konkretnih življenjskih okoliščinah. In to konkretnost nam v različnih življenjskih okoliščinah zagotavlja cerkev, ki je občestvo verujočih v Kristusa, pod cerkve pa je človek, ne kot proizvajalec, ne kot potrošnik, ampak človek, ki je upodobljen po Bogu, ki v sebi nosi Božjo podobo in je zato nosilec neotujljivega dostojanstva, ki mu ga nihče ne sme zanikati in še manj oduzeti. Želim si, da bi kot ljubljanski nadškof z vsemi kristjani in z vsemi ljudmi dobre volje ustvarjal primerne okoliščine, v katerih bi vsi in brez razlike z veseljem živeli svoje človeško dostojanstvo in vse svoje sposobnosti in moči usmerili v prizadevanje za mir, medsebojno razumevanje in skupno dobro. V združevanju naših moči vidim najboljše gotovilo, da v našem času in v tem prostoru oblikujemo ustrezne okoliščine za mirno in spoštljivo sobivanje vseh ljudi v ljubljanski nadškofiji in tudi vsej naši državi. Papežu Frančišku se zahvaljujem za imenovanje, ob katerim čutim zelo
veliko odgovornost. Vse duhovnike, redovnike, redovnice, vse katoličane in vse kristjane, pa tudi vse ljudi dobre volje vabim, da skupaj ustvarimo prostor sožitja, dialoga in medsebojnega spoštovanja v dobro vseh, zlasti najbolj ogroženih, ubogih in trpečih. Vsem omenjenim se zahvaljujem za voščila in čestitke ob imenovanju, na poseben način izrekam zahvalo za dobro željo vsem sobratom škofom, predsedniku republike, predsedniku državnega zbora in predsedniku vlade. Duhovnike, redovnike in redovnice prosim, da mi stojijo ob strani z molitvijo. Zahvaljujem se jim za njihovo delo v cerkvi in za pričevanje življenja. Močno se naslanjam na njihovo sodelovanje in pomoč. K sodelovanju povabim tudi vas, ki delate v medijih, kajti z vašo pomočjo in sodelovanjem lahko v ta prostor prinesemo več optimizma, več veselja, več pristnega zadovoljstva. Dejansko lahko vsi skupaj služimo človeku. Najlepša hvala, gospod Načkov, za te besede. Sedaj predajam besedo ljubljanskemu pomožnemu škofu, monsignorju doktorju Antonu Jamniku. Prosim. Hvala lepa. Tako kot zna biti gospod Načkov in metropolit duhovit in ima smisel za humor, jaz ne znam, ampak upam, da se bomo tega čim več nalezi tudi na škofiji. Spoštovani in dragi gospod Načkov, metropolit, v imenu ljubljanske nadškofije vseh duhovnikov, redovnikov, redovnic, stolnega kapitla, vseh sodelavcev na nadškofiji in celotnega božjega ljudstva, naše nadškofije pa tudi naše drage Slovenije, vam iskreno čestitam ob imenovanju za ljubljanskega nadškofa in metropolita. Želim izraziti veliko hvaležnost in veselje, da vas je papež Frančišek prav na god vašega redovnega ustanovitelja, svetega Frančiška, imenoval za ljubljanskega nadškofa in metropolita. Zadnjih 14 mesecev smo veliko molili, da nam Gospod pošlje novega pastirja in bili včasih že malo neučakani in nepotrpežljivi. Vaše imenovanje za nadškofa je za vse nas čudovito znamenje, da Bog tudi po kakšni preizkušnji, tudi po kakšnem ovinku vse nas čudovito nagovarja in da je Bog presenečen, kot sem prebral v neki knjigi, in imenovanje za nadškofa je čudovito znamenje za vse nas. Hvaležni smo papežu Frančišku, da vas je imenoval, in zagotavljamo vam, da bomo še naprej veliko molili za vas in se Gospodu zahvaljevali za njegovo dobroto. Hkrati vam zagotavljam našo iskreno sodelovanje in pomoč pri vašem odgovornem poslanstvu. Dovolite, da vam čestitam z besedami svetega Frančiška, vašega redovnega ustanovitelja. Mi je kar nerodno, ker ga jaz ne poznam tako kot vi, čeprav sem pa delal v drugem letniku fakultete seminarsko nalogo v Frančišku. Pa mi zdaj pride, prav vidite, kako dolgo časa mine. Takole je zapisal sveti Frančišek in mislim, da velja čudovito za vas. Kjer je ljubezen in modrost, tam ni ne strahu, ne nevednosti. Kjer je potrpežljivost in ponižnost, tam ni jeze, ne vznemirjanja. Kjer je uboštvo skupaj z veseljem, tam ni ne pohlepnosti, ne skoposti. Kjer je spokojnost in premišljevanje, tam ni ne zaskrbljenosti, ne raztresenosti. Kjer je strah Gospodov, ki varuje njegov dom, tam sovražnik ne najde prostora za vstop. Kjer sta usmiljenje in obzirnost, tam ni ne razsipnosti, ne trdno srčnosti. Dragi gospod Načkov, pater Stane, vi ste človek usmiljanja in obzirnosti, veselja, premišljevanja, globokega duhovnega življenja, uboštva, potrpežljivosti, predvsem pa tudi človek ljubezni in modrosti.
Bog vas, naj vas blagoslavlja še naprej na priprošnjo Božje Matere Marije, za katero vem, da se tudi vi sami radi izročite. Iskrene čestitke in vse dobro in blagoslava. Thank you.